Agato Trujer pa poznamo tudi kot pesnico, likovno ustvarjalko in še kaj. Včeraj zvečer je v Medvoški knjižnici predstavila svojo šesto pesniško zbirko z naslovom Dotikanja z jagodami, nasmehi, grižljaji in cvrčanjem. Kot že večkrat doslej je literarno-glasbeni vizualni dogodek so ustvarila z glasbenikom in umetniškim fotografom Lado Jakšem. Dogodek je povezan tako s tedni vseživljenjskega učenja, kot tudi z Medvoškim kulturnim festivalom. Agata Trujer, škofjeločanka, ki sedaj že skoraj 30 letja živi na Zgornji Senici, je svojo prvo pesniško zbirko, ali kot pravi sama, katalog občuti, z naslovom Jagode, izdala leta 1985. 6 let kasneje zbirko pesmi Jagode 2, leta 2015 Nekaj grižljajo lune, 3 leta kasneje Cvrčanje nad mestom in v začetku letošnjega leta Dotikanja z jagodami, nasmehi, grižljaji in cvrčanjem. Zbirka je bila natisnjena v samo založbi s podporo kulturnega društva Sejalec umetnosti, katerega predsednica je. Šesta zbirka pesmi, po čem je mogoče ta tokratna zbirka drugačna od prejšnjih? Pravzaprav ne vem, če je kaj drugačno, ker je Agata še zmeraj Agata. Je pa zanimivo to, da smo jo prvič naredili kakor izbor najboljših del vseh prejšnjih 5 in pa nekaj mini dotikov dodali. Kakšno je tisto merilo, da vi rečete, a to je pa sedaj tista ljuba meni, ki bo pristala v tej zbirki? Ja, iz tega naslova nikoli ne izbiram pesmi za mojo pesniško zbirko samo. To vedno naredi nek književnik, nek literat ali drug umetnik. Ker pesmi pravzaprav so še vedno moja koža, ki si jo na takih večerih obrnem kakor štumf na drugo stran. In tako se tudi počutiš takrat, ko bi želel, ker dajmo jim zbrati en dober komad. Se meni ni noben boljši od prejšnjega, ampak mogoče sam kakšno čustvo bolj močno ta dan, ki zbiram, kot prejšnji dan. Poseben pa je vzvod, da je do tokratne zbirke pesmi sploh prišlo. Nekoč zvoni telefon in tukaj Taja, a bi nekaj prosila, jaz bi moram za zaključno nalogo narediti, oblikovati knjižno delo, pa bi ona moje pesmi, sem bila seveda čisto navdušena, vsaka mladina naj vrči. In potem smo se na hitrico zbrali pod vodstvom Marka Črtaliča, zdaj že pokojnega kulturnega delavca na Gorenjskem in Škofjeloškem, ki je naredil izbor iz vseh prejšnjih zbirk, kot sem že povedala, pa še nekaj novih pesmi, ki še niso bile objavljene. In pa gospa magistra Ana Porenta, ki je bila prijazna, da je povedala, kaj je še za izbor in kaj ne. Po analogni obliki zbirke pesmi, ki jo je kot maturitetno nalogo uredila, oblikovala in uredila Tadeja Taja Špenko, se torej rojeva še njena digitalna oblika, kar je Agatina že običajna poteza. K sodelovanju tako pri podobi zbirk kot pri njenih predstavitvah namreč rada povabi različne ustvarjalce, da se na svoj način odzovejo na njene pesmi. Za tokratno predstavitev je ponovno k sodelovanju povabila glasbenika in umetniškega fotografa Lada Jakšo. Če izdam skrivnost, ravno danes, 17. maja, praznujeva 40. obletnico najinega prvega sodelovanja. Namreč leta 83 sva prvič 17. maja sodelovala v Radovljici. Drugač pa z Ladotom sva na eni taki krasni, enaki valovni dolžini in veste, jaz sem tudi danes prvič videla to multivizijo. Midva se parkrat slišva po telefonu in potem kar veva, greva valovi gor, greva glasba not,
gre beseda in to je to. Pripravila sta literarno-glasbeno-vizualni dogodek, ki predstavlja prve korake digitalne oblike pesniške zbirke Multivizijo. Če bom prišla naslednjič na ta isti dogodek, da bom slišala prav isto glasbo ali pač ne. Torej njena poezija in te slikovni dialogi, ki sem jih skušal spostaviti z njo, so pač takšni, kot so, ampak odsev na njih, ne, je pa vedno drugačen. Če bi zdaj še enkrat midva to ponovila, bi gotov kakšne stvari bile podobne, ampak veli bi bilo pač iz drugačnih, bi se pa razpoloženja nekako zlila s tem, kar je želela ona v svoji poeziji povedati. In jaz fotografijo nekako to odslikati, ne vem, poseben način. Kako sicer nastajajo tale vaša dela? Kako poteka to sodelovanje? Od izbora pesmi, ki jih potem vi predstavite, sedaj v sliki in pa v glasbi? Ja, ta knjiga je pravzaprav šla čisto po vrsti, ne? Ker je imela že samo neko tako vsebinsko dramaturgijo, da to sploh ni bilo težko. Ne? In ta odločitev, da se preliva ta enkrat živa glasba in slika, ki lahko tudi malo na glas, če ni besedila, drugič pa samo čisti glas. Ne? To je nekako čist naravno prišlo do tega, da sva, čeprav brez vaje, danes to izvedla. Poleg Neže Maurer, s katero sta pripravili kar nekaj lepih literarnih večerov, so njen pesniški glas v literarnih delavnicah pomagali izostriti tudi Lojze Kovačič, Miha Mohor in Aleš Štegar. Kasneje pa je bila tudi sama mentorica ali so mentorica in vodja različnih literarnih skupin. Ja, jaz vidim, kako zna ona na vides te nam blizu stvari v življenju povedati na tak iskriv, nenavaden, poseben način, in na ta način tudi živi, ne, z globokim stikom, z ljudmi in z naravo in pravzaprav v aktualnem trenutku tem, kar se zdaj v svetu dogaja, ne, pove to skozi svojo poezijo. Vem, da ste oglasbili že vsaj eno izmed njenih pesmi, to se spomnim že ulala, ulala let nazaj. Je ostalo pri tej eni pesmi ali je še kakšna? Jaz mislim, da marsikateri kličejo potem, tako da se bo to še zgodilo. Sva se že o tem pogovarjala. Agata Trojar je Uršuljanka iz leta 1997, dobitnica male Prešernove plakete za literaturo leta 1999, dobitnica jabolka kakovosti leta 2010 in prejemnica zlatega znaka Javnega sklada Republike Slovenije in plakete občine Medvode leta 2017.